za življenje. Z nami je vodja klinike za zdravljenje nekemičnih zasvojenosti, terapevt Miha Kramli. Lepo pozdravljeni, spoštovani poslušalci, drage poslušalke, v oddaji za življenje. Z menoj je Miha Kramli, ki ga mnogi že poznate. Lep dober dan vam želim. Dobar dan in polno življenja. Ja. Če je oddaja v življenju. Ga mora biti. Tako, ne? Ja. Ja. Vi prihajate z centra, kjer dobro spoznate na zasvojenosti. In pravite, da si ne bi smela privoščiti niti skodelice kave menda pred tem pogovorom, ali kako? A ne. Vi ste vprašala, kaj počnemo v našem centru. In naš center je center za zdravljenje zasvojenosti in tam obravnavamo kemične in nekemične. In med kemičnimi lahko tudi priteravanje zasvojenost s kavo, s tobakom, z alkoholom, s sintetično drogo. Danes poznamo vrsto teh novih drog, ki jih imenujemo navdihnjena, sprogramirana, skoncentrirana droga, to so te sintetične droge. In si večkrat med sabo pogledamo in si potem rečemo, hvala Bogu, ta je samo na heroinu, ta je samo na travi, kajti danes obstajajo nove vrste droge, ki so znatno bolj škodljive, intenzivne, kot te, ki jih poznamo. Ne? In da poslušalci ne bodo narobe razumeli, heroin, kokain, to so smrtno nevarne droge, bog ne deja, ne? Ampak obstajajo pa droge, ki so veliko bolj intenzivne, veliko bolj škodljive, hitreje človeka uničijo. Ne? Vemo, da to omamljanje ni nekaj novega. Ne? Človek se je že v prazgodovini omamljal, da bi nekako lažje prenesel stvarnost. Težava seveda nastane, kadar hoče biti človek nenehno v tem, v narekovajih, blaženem stanju. Ali obstaja po vašem mnenju tip človeka, ki je nagnjen k temu, da bo zapeljan v kakršnokoli zasvojenost? Preden vam odgovorim mogoče o tem omamljanju nekaj. Ne? En moj kolega iz Trsta, ne, je upozoril na eno stvar, ki se mi zdi izredno pomembna, v kateri bi morali kar malo razpravljati. V Trstu se je zopet pojavilo večje število obolelih s hepatitisom, potem tudi pozitivni na HIV, spolnimi boleznimi. In me je nekako opozoril, da bo to pluskanilo tudi k nam, v naše kraje, in mi pripovedoval, da imajo kar ogromno mladih, ki se zavestno odločijo, da grejo na žur, na zabavo, z namenom, da bodo vzeli drogo. Te sem že omenil prej, ne, so nove vrste droge, med katerimi tudi posiljevalska droga, ki zbriše kratkoročen spomin lahko, in mlada dekleta in tudi fantje zavestno vzamejo na žuru odmerke te droge in seveda so potem takrat na razpolago, da z njimi počnejo, kar želijo, tot pa potem večje število pozitivnih nahiv. In v bistvu se tu zastavlja nam samo vprašanje, kako je to možno, zakaj se to zgodi. In seveda, nekdo, ki ima dolgočasno prazno življenje, a ne, potem bo iskal vznemirjanje v poteh, to so take poti, ki lahko dejansko mlad človek hodi po robu med življenjem in smrtjo, in v tem tveganju doživi vznemirjanje, doživi nek dogodek, ki ga vsaj malo premetava in mu vsaj nekaj da. Ne? Zdaj pa, če bi mi poskrbeli za to, da nekak vzgojimo in obogatimo življenje z raznimi dogodki in vsebinami, potem do tega zdolgočasenega življenja ne bi prišlo in tudi ne do hoje po robu med življenjem in smrtjo. V bistvu, ko govorimo o mami, govorimo tudi o tem zdolgočasenem življenju, ki ga je vedno več. Tu not lahko tudi govorimo o razvajenosti in prostor za zasvojenost in o mame bo vedno večji. No, in ste tukaj vprašala tudi o tem, če so določeni tipi, ki so bolj dojemljivi za zasvojeno, seveda so. Poglejte, že to, a ne, če je nekdo po naravi in bolj resen človek in da stvari vzame zelo resno, zelo intenzivno, naprimer, da ima odgovorno delovno mesto,
in je ta človek stalno pod stresom, pod pritiskom te lastne odgovornosti, drugi okrog njega pa tega ne delijo ali pa ga celo označijo za, da preterava. Njemu pa ta napetost pomeni eno tako hudo obremenitev, da išče potem lahko v omami. Naj se bo alkoholu, naj se bo v drogi, naj se bo zatripanosti na pornografiji ali kjerkoli neko sprostitev. Potem imamo ljudi, ki niso sposobni nekega dobrohotnega pogleda na svoje lastno življenje, na življenje drugih, ki niso sposobni se pohecati na svoj račun in so zategnjeni do pasu gor. In seveda ti ljudje, celotno življenje in druge okrog sebe zelo zategnjeno doživljajo in ni prostora za nek humor, za neko sprostitev in seveda pride do hude izgorelosti lahko in tudi ti ljudje potem iščejo določene razbremenitve, ki jih lahko kaj hitro pahnejo v omame. In pa so še ljudje, ki pa veliko sanjarijo. To so pa ljudje, ki mislijo, da imajo neke notranje kompetence, neke notranje moči, da lahko vplivajo na neki zid, naj se bo na loteriji, naj se bo stave, naj se bojo e-šport. To se pravi, ti ljudje so prepričani, da lahko z nekim svojim miselnim duhovnim sistemom vplivajo na izid, na žreb in bodo tako obogateli. Seveda ti ljudje so potem, ker imajo to notranje nagnanje, da so prepričani, da imajo neke nadnaravne darove, veliko bolj nagnjeni, da tvegajo v življenju in ponavadi izgubijo celotno premoženje in ljudje, ki so okrog njih, tudi dejansko izgubijo. Lahko, če je to žena ali sorodniki, koliko imamo tega, ko ljudje po več 100 tisoč evrov izgubijo prav zaradi tega prepričanja, da pa oni pa so tisti, ki bodo igro vodili, ne pa igra njih. In potem so pa še ljudje, ki ne znajo izpluniti notranje bolečine, notranje vozle. To so ljudje, ki so polni zamer, ki ne zmorejo odpuščanja tega procesa. Seveda, to so pa ljudje, ki so nagnjeni, da se zasvojijo s kakšnimi pomirjevali, zdravili, ker le tako lahko preopijajo to notranjo stisko, bolečino. Tako zdaj sva naštela ene te nagnjenja, ki lahko človeka pripeljajo do zasvojenosti, ampak ni nujno, ker človek ima v sebi vire moči, na katere se lahko nasloni. Ja. K vam v ordinacijo ali v tiste prostore, kjer delujejo, prihajajo pa tudi mladostniki, ki so zasvojeni z računalnikom, pa me zanima, koliko po vašem mnenju naj bi imel otrok pri 6 letih te naprave, če sploh? Ja, zdaj bom tako rekel, veste, prva zadeva, ki se mi zdi zelo pomembna, da jo tu izpostaviva, je, da o tem vprašanju danes govoriva čisto drugače, kot sva pred 5 leti. Zgodba z tega področja se piše na novo. Tu smo samouki, tu je dejansko še vse bolj, ravno včeraj sem gledal pri Odmevih eno oddajo, ki je bil intervju z enim gospodom, ki je govoril o novi tehnologiji, on je našteval statistične podatke. In vsi smo frapirani nad temi statističnimi podatki, ampak ti statistični podatki ne povedo nič o tej problematiki, ampak zgolj začudenje. A res? In smo vsi začudeni. Zato je prva zadeva, ki je, in tukaj bi poslušalce tudi prosil, da bi skušali to razumeti za pozornost, mi danes ne govorimo več, a je nova tehnologija škodljiva ali ni škodljiva. To je prva stvar, ker nova tehnologija je nujno potrebna in sploh se ne sprašujemo več, a je škodljiva, ampak edino vprašanje, ki ga imamo, je pa vprašanje, ali ob uporabi nove tehnologije lahko ohranjam svojo avtonomijo. To je pa bistveno vprašanje. In če sem jaz sposoben ohranjati svojo avtonomijo, kako bova še kasneje gotovo kaj več povedala, potem nova tehnologija sploh ni problem. In zdaj, kako jaz ohranjam svojo avtonomijo, To ne pomeni, da je tu samo časovna omejitev nove tehnologije,
ali pa prostorska omejitev uporabe nove tehnologije, kajti tukaj gre predvsem za to, da sem jaz sposoben ob uporabi nove tehnologije živeti polno življenje. Da sem sposoben, narava je zelo milostna. Mi imamo 10 prstov in vsak prst, ki miga, ko prime žogo, ko grabimo, ko zlagamo drva, nahrani možgane z realnim življenjem. In pri človeku, ki delajo roke in prsti, in tudi na nogah prsti, dnevno nahrani možgane z realnim življenjem. In ta človek, ki ima možgane nahranjene z realnim življenjem, ga bo virtualno zelo težko odplakano. Zato je izrednega pomena, da se mi sprašujemo, kaj lahko naredimo, da nam nova tehnologija ne spodnese tla. To se pravi, dnevno moramo nahraniti možgane z realnim življenjem. Zdaj je pa problem, ki je. Problem pa nastane, če je nekdo zelo pasiven. In nič drugega ne počne, kot da njegovi prstki drsajo po gladki površini PlayStationa, telefončka, tablice, računalnika, zanje pa pol ure na dan uporabe nove tehnologije lahko usodno. Zakaj? Zaradi tega, ker možgani ni nahranil dnevno z realnim življenjem, ampak imajo možgani izkušnjo samo z virtualnim dogajanjem. In seveda, ti možgani hlastajo potem po virtualnem in ne morejo primerjati, ker nimajo izkušnje realnega življenja. Dejansko so vrženi samo v virtualno in samo to poznajo, to je udomačeno in človek je pripravljen. Razbiti dnevno, razbiti svojega starša, če mu začne preprečevati ali pa če ga moti pri teh aktivnosti, ker njegovi možgani imajo izkušnjo virtualnega in realno je zato postalo že tako naporno, da ga on ne zmore in v realnem sploh ne more potem zafunkcionirati. Torej, ni problem v novi tehnologiji, ni problem, koliko časa jo uporabljamo, ampak kaj mi počnemo ob uporabi nove tehnologije. Seveda, najboljše bi bilo, da do 10. 12. leta ne bi bilo sploh nove tehnologije. Zakaj? Poglejte, ko se otrok rodi, je 100 milijard celic, ki čakajo, da se začnejo povezovati. To je ena čudovita zgodba v glavcah teh naših otrok. 100 milijard celic čaka, da se začnejo povezovati in čaka, da usvojijo življenje. Te celice čakajo, da dobijo priložnost, da uresničijo svojo življenjsko zgodbo. Hodir je pa zdaj v tem, ko mi že v otroško zibelko damo monitorčke, ki oddajajo intenzivne barve in zvoke. Ampak zdaj pa, gospa Mateja, mi dva morava nekaj povedati, ker je izredno pomembno. Ko mi govorimo o intenzivnih barvah in zvokih, ne govorimo o barvah, ko gremo mi v park ali pa v gost ali pa na travnik. To so drugačne barve. In ko govorimo o zvokih, ne govorimo o intenzivnih zvokih, ki so pogovor, neka normalna glasba, ptički in to. Intenzivne barve in zvoki so globoko naštudirane barve in zvoki, ki vplivajo na delovanje možganskih celic. In to se začne že v otroški zibelki. In namesto, da bi se teh 100 milijard celic povezovalo na osnovi naravnih dražljajev, kajti takrat se celice povezujejo na osnovi teh naravnih dražljajev, po naravni poti gre razvoj možganov, mi to prekinemo in damo te intenzivne barve in zvoke. In kaj se zgodi? Zgodi se, da te intenzivne barve in zvoki prevzamejo vlogo nalogo, da potem ta otrok preden shodi, ko ima tablico v roki, te intenzivne barve in zvoki temu otroku, on je lahko po pol ure in strmi pri enem, dveh, treh letih, ne samo en uro, dve, tri, nepremično v to tabelco in zakaj lahko dve, tri ure tako strmi? Zato, ker te intenzivne barve in zvoki so tako sprogramirani, da ga pomirjajo, da ga nagrajujejo in njemu je lepo. In njegova temeljna izkušnja je,
da ko je se on sreča z intenzivnimi barvami in zvoki, da je nagrajen, da je pomirjen. In seveda, ta otrok je njegova temeljna izkušnja. Rečemo, da je že od samega začetka, že pri enem letu, dveh, treh, štirih letih, po eno uro, dve, tri na dan, so njegovi možgani na teh intenzivnih barvah in zvokih. Seveda se bo on v toku otroških let usmerjal, da bo iskal intenzivno, ker so se možgani naučili, da ga samo intenzivno pomirja. In to so načrtno oblikovane igrce, načrtno oblikovani YouTube, raznimi prizori, skeči, da že te otroške možgane sprogramirajo, da se udomačijo, da se pomirjajo, nagrajujejo z intenzivnostjo. Zlomke pa še v tem, da se vse to odvija na 20-40 cm. Zdaj imamo pa dva momenta. Možgani so se naučili in prepričali, da je dejansko zadovoljstvo vezano na intenzivnost, in hkrati se še prepričajo, da je bistvo in fokus življenja na 20-40 cm. In mi imamo 2-3-4 letnika, ki so njegovi možgani prepričani, da so intenzivne barve in zvoki, torej monitorček, vir zadovoljstva, sreče, in hkrati, da je to na 20-40 cm. Zdaj pa, ko mi tega otroka peljemo v naravo, ko ga peljemo med ljudi, seveda je pa njemu neprijetno, ker je njegova temeljna izkušnja je čisto drugačna. In zdaj, ko mi govorimo, da je človek ustvarjen po božji podobi, to pomeni, da je človek ustvarjen po božji podobi, da je v njegov možganski sistem in v njegovo celovito notranjo strukturo zapisano, da se človek uresničuje v povezanosti, da se človek uresničuje in tudi rešuje v sodelovanju. Njegovi možgani so pa že od začetka sedaj oblikovani in usmerjeni, da on gleda sam v monitorček 20 cm in se ne povezuje, njegovi možgani se ne povezujejo. In se oddaljujemo od tega, ko pravimo, človek je ustvarjen po božji podobi, oddaljujemo se v delovanju možganskega sistema, od njegove tudi osebnostne strukture, v kateri je zapisano, da se človek reši v sodelovanju. In zdaj imamo vedno več teh ljudi, ki so od otrok, so zdaj mladostniki, potem so odrasli, ko je njihova temeljna zaznamovanost individualizem, gledanje v ta monitorček in pomirjanje s tem. In postajajo nefunkcionalni v različnih plateh. No, hvala Bogu, imamo pa še vedno otroke, ki so zaščiteni, in tu jaz vedno znova opozarjamo so stroko in tudi svetovno zdravstveno organizacijo, mi bomo kot civilizacija morali zaščititi razvoj otroških možganov. Zaščititi bomo morali otroško zibelko, zaščititi bomo morali otroško sobo, zaščititi dejansko razvoj in omogočiti normalen razvoj otroških možganov s pomočjo naravnih dražljajev. In če to ni 10-12 let, ta otrok ne bo trpel nobene škode. Zakaj? Zaradi tega, ker bodo njegovi možgani imeli priložnost, da se razvijajo po naravni poti. In ko mi tega otroka, ki se možgani niso okužili s temi intenzivnimi barvami in zvoki, peljemo na travnik v gozd, on tam uživa. Njemu je travnik vir pomiritve. Igra, da čofota po luži, da pleza po drevju, njemu je to vir pomiritve in zadovoljstva. In njegovi možgani se ne fokusirajo na 20 cm, ampak na obzorje. In njegovi možgani ustvarjajo prostor, ker teh 100 milijard celi čaka, da usvoji življenje, da napiše novo življenjsko zgodbo. Ustvarjeni smo po božji podobi. 100 milijard celic torej mora usvojiti življenje, pisati novo, čudovito, enkratno zgodbo. In samo možgani, ki so izpostavljeni naravnim dražljajem, lahko to nemoteno počnejo, da uresničujemo to ustvarjenost po božji podobi.
In mi smo se dotaknili z nepravilno uporabo nove tehnologije, da ta naravni od Boga dani red kršimo in ga dejansko tukaj tako lomimo, da imamo potem že otroke, mladostnike in odrasle, ki so popolnoma duhovno, čustveno, fizično, intelektualno nefunkcionalni. Po vaših izkušnjah, recimo, da pride otrok 5-6 let star s temi težavami, ki ste jih zdaj opisali, da ga pripeljejo starši, ki so po mojem mnenju soudeleženi pri tej katastrofi nekako, ne, ker so dovolili to, dopustili. Kakšen je potem terapevtski proces? Ja, zdaj je tako, pri otroku, ki prihaja, starše vedno, vedno prosim, naj prihajajo sami, ker otrok tu ni nič kriv in starše moramo usposobiti za to, da bodo njegovi terapevti v narekovajih, predvsem njegovi starši. Zapravi, otrok tu nima nič, ampak starši so tisti, ki morajo osvojiti vse veščine in oblikovati družinsko kulturo uporabe nove tehnologije, jo ponotrani, da jo lahko prinesli na otroka in hkrati starše usposobiti, da bojo sposobni slišati kričanje in upor, ki bo, kajti ko so se možgani že navadili teh intenzivnih barv in zvokov in ko postavljamo omejitve, neko strukturo je upor. Ampak pri 6-7-8 letniku starši to lahko obvladamo in zato mi v tem primeru delamo s starši in staršem dajemo navodila in oni prihajajo k nam in povedo, tu smo bili uspešni, tu rabimo še nasvet, pomoč in dejansko mi starše nekako usposabljamo za to, da prevzamejo staršovsko vlogo in da sami usvojijo dejansko pravi odnos do uporabe nove tehnologije, kajti če oni tega ne pošlihtajo, če oni tega ne zmorejo, potem tudi ta otrok ne bo imel muštra, ne bo imel vzorca, po katerem bo ravnal. Ali se vam zdi, da bomo zdaj, ko je toliko negativnih posledic, ne, morda čez 10 let starši, da bodo že toliko osveščeni in naprav otrokom v tako nizki starosti ne bodo več dajali, ali bi po vašem mnenju tu morala stroka, pa mislim, da tudi ministrstvo za šolstvo na državni ravni urediti stvari? Poglejte, zdaj zadeva je preprosto rešljiva, ampak v Sloveniji je to zelo, zelo zakomplicirano. Jaz imam večkrat razna srečanja, pa se pogovarjam z ljudmi. Glejte, zdaj nedolgo nazaj in vedno znova se dogaja nasilje. Kako mi nasilje v naši državi obravnavamo, to je neka neverjetna zgodba. Jaz sem nedolgo nazaj imel eno srečanje s kriminalisti sosednjih držav. Bil sem tja povabljen prav na temo drog. So me tla, ker italijanski strani mi malo poznajo in so me potem povabili, da sem eno v točke imel. Veste, kaj meni najbolj frapiralo? Meni najbolj frapiralo to, da naprimer italijanski kriminalist ali pa tudi drugi kriminalisti, veste, lahko vstopijo in stvari rešujejo. Pr nam pa lahko vstopijo, samo ko se nekaj zgodi. Za božjo voljo, pa to nikjer na svetu ni, pri nam, ko se nekaj zgodi, takrat lahko vstopijo. Veste, mi imamo sistem, ki je že desetletja, že pred državo Slovenije, smo vnesli v naš sistem, da je potrebno dejansko nekako zamegliti nasilje. Ampak mi moramo usvojiti, da se nasilje mora sankcionirati. To se pa začne že v vrtcih. Če je nek otrok, ki je nasilen in povzroča nasilje nad svojim vrstnikom in bo ta jokal, zelo pogosto reče vzgojitelji, je občutljiv. Potem, če ga kaj uščipne, pa se ne brani, je miren. V bistvu je označen tisti, ki je žrtev, in to žrtev dajo neke nalepke tej žrtvi, ja, je občutljiv, je prenežen, je sramežljiv, čakajte, ne ukvarjamo se pa s tem, ki vrši nek pritisk na tem. In mi smo prišli do tega, da dejansko
je prevladujoč občutek med otroci in med mladimi in tudi odraslimi, da tisti, ki nasilje povzroča, je nekako zaščiten, in tisti, ki nasilje povzroča, ima občutek, se mi nič ne morejo, pa tudi, če bo kazen zelo kratka. Dejansko, ko vsi mi vse to pogledamo, vidimo, da smo v nekem začaranem krogu, in tako se zdaj dogaja, ko je bilo nasilje sošolk nad sošolko v Celju. No, da zdaj zaključim, nasilja ni, da ni. Nasilje ni sankcionirano, ker se tega bojimo, ker so to le otroci, to so le mladostniki. Ne glede na starost, nasilje mora biti sankcionirano in je temu nasilju treba pokazati mejo. In tukaj bi pričakoval, da se ustrezne institucije, predsednik vlade, predsednica države, postavi na stran in reče: ravnatelja, vse učitelje bomo zaščitili, pravilno so odreagirali, za njimi stojimo. Ne glede karkoli, se pojavljajo neke motnje in sklicevanje na človekove pravice, na to, da je mladostnik, tu je meja, tu če se ne sme iti. In jaz kot predsednik vlade, kot minister, jaz kot strokovnjak zagotavljam, da te meje morajo biti ne glede na starost. Seveda moramo pa imeti sistem, da lahko to sankcioniramo in te otroke potem nekam usmerimo. Tega žal zopet v Sloveniji nimamo, da zdaj ne bomo razpravljali naprej. No, in vaše vprašanje je bilo, kako zdaj v Sloveniji naj odreagiramo, da bi nekako lahko pomagali. Jaz mislim, da bo na strani države potrebno postaviti zakonom določiti, da se v javnih prostorih, kot so knjižnice, kot so muzeji, kot so cerkve, kot so centri za socialno delo, kot so zdravstveni domovi, nova tehnologija ne more uporabljati. Zdaj bo pa lahko minister rekel, kaj mu pa s tem naredil? Se ne gre za to, kaj bomo mi s tem zakonom naredili, ampak bomo pokazali, da se država zaveda tega problema in da želi vplivati na to. To se pravi, država bo s tem pokazala eno odgovornost do te problematike na področjih, na katere lahko vpliva. Zakaj en dijaški dom ima neomejen dostop do nove tehnologije, drugi dijaški dom ima pa neko strukturo? Miselna enotnost do te problematike bi morala biti na področju države, strokovnjakov, miselna enotnost, zato da ne bo razlike med dijaškim domovom in tam, kjer ni nobene omejitve, je vpis velik, tam, kjer je struktura, kjer je nek red, bo vpis majhen. Pri nam so v ospredju in podprti tisti, kjer je neomejeno, kjer je, tam, kjer je pa red, jim pa še malo ponagajamo. In to imamo na glavo obrnjeno. Mi moramo ljubiti svoje otroke, mi moramo ljubiti svoje ljudi. Ta kratka pamet med leve in desne in to ne pelje nikamor. Ljubezen do tega naroda in do teh ljudi, s katerimi živimo, bi mogla biti na prvem mestu. In jaz tukaj pogrešam, da na področju zakonodaje ni popolnoma nič narejenega. Ja, to so zdaj res žalostne stvari, ki jih pripovedujete, Se mi zdi, da če bi bilo v interesu države, da bi imeli budne, žive, opolnomočene državljane, bi vsekakor omejili dostop do interneta, kjer je to mogoče, zlasti pri najstnikih, mladostnikih in tako naprej. Ampak koliko pa po vašem mnenju smo starši soudeleženi pri tem, da otroci preveč uporabljajo ali visijo na telefonih ali tablicah in tako naprej, ko zaradi recimo svojih obveznosti ali ker nismo sami dovolj budni, dopustimo, da otrok večkrat gre čez to mejo še dopustnega? Ja, zdaj je tako. Starši bi morali kot prvo samo v sebi nekako postaviti nek standard. Ta standard je, moj otrok ne more gledati vsebine,
ki dejansko predvajajo laži. To se pravi neke risanke, ki temelijo na manipulacijah, slikanice, potem filmčki, ki temelijo na tem, ko nekdo nekoga uropa in mu želi slabo in zmaga. To se pravi, moram imeti neko kontrolo, katere moj 5-6-8 letnik igrce uporablja, to se pravi, katere vsebine uporablja. Uporablja tiste vsebine, ki temelijo na laži, na agresiji, na manipulaciji. Ja, meni kot staršu prav nič ni prijetno in se ne morem strinjati, da v mojemu otroku polni laž, manipulacija, nasilje. To se pravi, jaz kot starš moram spremljati, katere vsebine moj otrok gleda. Druga zadeva, ja, seveda moram imeti nek standard. To se pravi, če moj otrok gleda na primer vsebine, kjer se nekdo norčuje iz debelih ljudi, ker se nekdo norčuje iz invalidov, ker se nekdo iz določene hibe norčuje ali pa z nacije ali karkoli. To se pravi, joj, meni je neprijetno, da je moj otrok na teh vsebinah, tega ne bom dovolil, kajti v osnovi smo vsi, kot smo rekli, božji otroci, ustvarjeni po božji podobi in če temu sledimo, potem je neka kultura uporabe nove tehnologije, da takih vsebin v naši družini ne bomo gledali. Zdaj je zelo moderno LGTB. To se pravi, to so pa vsebine, kjer pogosto krat starše prikazuje kot cetnobo, agresivneže, ker postavljajo neko strukturo, ki utisnuje. In v bistvu imate vsebine, kjer smo starši predstavljeni kot ne bodi ga treba, kot neka sovražna sila. Pa čakajte, jaz kot starš, ki mi je za mojega otroka, ki mi gre za to, da bo imel nek vrednostni sistem, ja bom rekel, je, dragi moj sin, draga moja hči, teh vsebin v naši družini ne bomo gledali. In zdaj, to se pravi, gre za eno našo osebno držo, da sploh v kulturi uporabe nove tehnologije našim otrokom izpostavimo, katere vsebine so tiste, ki mu koristijo, ki mu pomagajo, katere so pa tisti, ki jih mi kot starši ne sprejemamo. To pa ne pomeni, ko jaz te vsebine, ko jih prepovem, da sem neprimeren starš, da sem strokopiten starš. Ne, ne, samo otroka postavljam na pravo mesto, to je uspešen starš, ampak v naši družbi je to prikazano kot nekaj, kar je zastarelo, kar ogroža svobodo. Ne, to svobodo omogoča. In zdaj, a ne, strokovnjaki sploh ne upajo govoriti o LGTB, a ne, ker če imate vi razne risanke, če imate celo danes kriterije, da nek film lahko osvoji Oskarja, če je toliko in toliko istospolnih prizorov ali pa ne vem kakšnih intim takih in drugačnih, drugače sploh Oskarja ne more osvojiti, čakajte, to ne pelje nikamor. In te standarde smo porušili. In poglejte, stroka je tiho. In ko se jaz strokovnjaki pogovarjam z mojimi kolegi, vsi mi dajo prav. Ampak ko se je treba oglasiti, smo tiho. In to ni prav. Ja. In poglejte, jaz nimam prav nič proti isto spolno usmerjenimi ljudmi. Nimam popolnoma nič. In ne imajo vse pravice. Vendar nihče nima pravico se drzant, da v prvi triadi osnovne šole vnaša dvom v spolno identiteto našim otrokom z raznimi učbenikimi predavanji in z raznimi zunanjimi strokovnjaki, ki prihajajo. Celo pobude so, da bi fantki nosili krila, da bi videli, ali se boljše počutijo v krilcu ali v hlačah. Pa čakajte, zdrava kmečka pamet pravi, da so obrisani. Glejte, oprostite izrazu s takimi predlogi. To se pravi, če bo nekdo kot otrok in kasneje kot najstnik, kot odrasel začutil, da v svojem spolu ni doma, ne ima vse pravice, da spol spremeni, nimamo pa pravice manipulirati z otroškimi možgani, ko iščejo in oblikujejo svojo spolno identiteto, da umetno vnašamo dvom. In vsaka normalna država in vsaka normalna družba se temu upre,
Ampak ker to ni pravilno prikazano, ker se o tem ne govori, kako je. Pa vglejte, pri nam smo imeli v našem centru dve osebe, ki sta se odločili za spremembo spola. Koliko stari? Ampak to so bili odrasli ljudje. Ampak glejte, pri nam je protokol. To ne moreš, ti se odločiš, da boš spremenil spol in da boš ti v roku 14 dni spremenil spol. To je protokol. In pri nam je zakonsko to fenomenalno urejeno. To se pravi, pri nam je ta pravica zagotovljena. Ja, odkot torej, če že imamo to pravico, neprestano izpostavlja to problematiko. Pri nam imamo to rešeno. Pri nam, kdor si to zaželi, je in je odlično urejeno. Zanima me naslednje, Miha Kramlik, ko govorimo o teh perečih težavah, ki jih vse premalokrat naslavljamo s tako jasnimi vprašanji in tudi odgovori. Ne? Kje po vašem mnenju pravzaprav se koti ta ideja? Ker to je samo vrh ledene gore, ta sprememba spola, vsi smo enaki, vseeno je, če ima otrok dva očeta, dve materi in tako naprej. Kje je jedro vsega tega hudiča? Ja, poglejte, že to, da smo vsi enaki, to sploh ni res. Nismo enaki. Ne? Že jaz in moji otroci, mi nismo enaki, lahko smo enakopravni, ampak enakopravni smo lahko na osnovi svojih prispevkov. Kajti, če bo nek moj kolega ali pa nekdo v družbi načrtno bojkotiral in ignoriral vsa pravila, je enakopravnost v tem primeru, da ta ne more biti deležen enakih bonitet kot tisti, ki bo dal vse od sebe. To je enakopravnost, ne pa da tisti, ki zavira in nagaja, bo še celo imel večje bonitete. Tako se pogosto dogaja tudi na delovnih mestih, da ljudje, ki so agresivni, ko vprašajo za dopust, ga bojo veliko prej dobili kot tisti, ki so pridni in so delovni. Ker, se tak je priden delovan, a ne, se on ne bo delal probleme, tudi če všel zadnji na dopust, tisti, ki je pa nergač, bo pa prvi dobil, pa še podaljšal mu bojo, ker vejo, da v probleme delal. Ampak to se probleme tako ne rešuje. No in seveda, v sami osnovi desetletja, ne, govorimo že o 80-ih, 90-ih letih delovanja našega družbenega sistema pogledanja. A ne, glejte, jaz imam pogosto krat v našem centru ljudi, ki so alkoholiki. Veste, in pogosto krat pridemo do ugotovitve, da je en tak močan vzorec v njihovi družini že desetletja, da se ne upajo resnice povedati, upajo se upovedati samo, če so omamljeni. Zapravi, imajo vzorec, nevarno je resnico govoriti. Nevarno je povedati. Zdaj, če sem pijan pa omamljen, bom imel neke uleševalne okoliščine. No in seveda je ta problem alkoholizma pri nam tudi vezan na desetletja trajajoče določene družbene pritiske. In seveda imamo zaradi tega tudi potem pri reševanju, ne, problema naprimer alkoholizma, ne, to, da je resnico potreba povedati, trezen za njo stati in da to ne boš zato obsojen, ne boš zaradi tega preganjan, ker v njih je ta, ko bi, veste, mi ne podedujemo samo denarja in hiš, podedujemo tudi čustvena stanja. Ne? Lahko in travme. In travme za nekaj kolenov nazaj. Ne? In s tem se treba soočati in no. Ja. Naslednje vprašanje pa je to, zanima me, kako to, da smo prignali ta naš čas tako daleč, ne? Da je težava reči oziroma ali pa napisati v javnih medijih, tako imenovanih mainstream medijih, da sta spola samo dva, ko pa je vendarle to tako očitno dejstvo. Ja, ta zameglenost, veste, 20-30 let nazaj se je kraja zelo obsojala, je bilo gnusno, ne, gnusno je bilo krast. Ne. In takrat je bilo tudi gnusno sploh razmišljati, da je več spolov. In zdaj, tokom desetletji prihaja do tega, da krast ni več gnusno. Ne. Zdaj, se iznajdu,
Celo reče, se je znajdu, dobro se je znajdu. Prihvatiziral. Ja, no, in tudi na drugih področjih sistemi, razne različne spolne prakse, vse te zadeve, to ni več gnusno, ampak je pač vedno bolj nekako sprejemljivo. In pridemo do točke, da imamo 25, 70 spolov. To se pravi, prihajamo do tega, da ste gnus je pa zdravilen. Zdaj bojo tisti, ki so, LGBT aktivni. Ja, bojo skočili po konci, ampak zatem stojim. Ta, kaj je ta oštro, kako se že imenuje, ki skrbi za to, ki so mi že enkrat na zagovor dali. Delič. Kako, oni so, oni imajo, Se bom zobrgla vse ven. Oštro imajo, ki oni cenzurirajo, kaj kakšen strokovnjak reče, in to bojo zdaj šli po konci. Pa ne gredo, pa ne grejo po konci, ja. Namreč, glejte, gnus je zdravilen, gnus je, je naravno dan za to, da človek zna ločiti med tem, kar je fajn, in med tem, kar je prav. A ne, sveda, marsikaj je fajn v življenju, ni pa prav. In ljudje ne moramo delati samo to, kar je fajn, ampak moramo predvsem delati to, kar je prav. In zdaj smo mi ta kompas popolnoma zgubili. Glejte, jaz sem bil na enem srečanju, ko je nekdo nastopal in ni dovolil, da se ga imenuje gospod. In ampak? Sploh ga je bilo treba, ko se reče, zaimek, ja. No, in to se je kar nekajkrat dogodilo, tako da je predsedujoči potem rekel, zdaj imam pa jaz dosti tega. Odzaj boste pa vi mene imenovali električni avto. In ne dovolim več, da imenujete gospod predsedujoči ali pa po imenu in prinku, vi mene imenujete električni avto. Zaprav, on je s tem nastopom želel povedati, da neko kulturno naravno danost je pa potrebno upoštevati. Kaj pa on počne v svojem stanovanju in kako se doma v stanovanju oni imenujejo, pa naj se imenujejo, kakorkoli čejo. Tako da tu se mi zdi, jaz sem zdaj že opazil, da tudi dokumente, ko jih izpolnjujemo, vidim na spletu za kakšno stvar, ko izpolnjujem, prav povprašajo potem, kako želim, da me poimenujejo. Zapravi, celo dokumente smo začeli spreminjati in to je Evropska unija tudi, mislim, da če se prav spomnim, tudi uradno sprejela. No. Zdaj, če se jaz prav spomnim. In tudi starš ena, starš dve, ne? Ja. Jaz spodbujam vse, ki poslušajo, da se prečrtajo in napišejo mama in tako. Oče, ker ni starš ena, starš dve in tako naprej. Ampak kje po vašem mnenju korenini pa ta prezgodnja seksualizacija otrok? Vidimo, kako prihajajo v vrtce, v šole, ti našemljeni ljudje in skušajo te uboge otroke, ne vem, prepričati pravzaprav v kaj. Ja, sej to je vprašanje, v kaj jih želijo prepričati, a ne? Ker, poglejte, spolnost je tako nekaj čudovitega, spolnost je nekaj tako radostnega, nekaj tako bogatega, da je priprava na to potrebna. Za vse velike stvari v življenju se pripravljamo. Za prelomne dogodke, za, maturo, v leto. To nam je še, zaenkrat nam je to še samoumevno, da se za to moramo pripraviti. A za spolnost, ki je pa znatno pomembnejša od vseh teh naštetih dogodkov, pa ni nobenih priprav in svoje otroke že v vrtcu našemimo, lakiramo nohte, so že odrasle punčke, ukrademo jim otroštvo. No, zdaj, zakaj se mi pa zdi to vprašanje, ki ste ga vi tako izpostavila pomembno? Zaradi tega, ker v Sloveniji še vedno nimamo temeljite organizirane pomoči za zasvojene s pornografijo, seksualnostjo, tu imamo dobrega strokovnjaka Topiča, imamo kar nekaj skupin, vendar nekega dobro organiziranega sistema zdravljenja zasvojenosti zaradi spolnosti pa nimamo, potrebe so pa velike.
En podatek, ki mene zelo znemirja, mi kar nekaj takih gospodov imamo in samo eno gospo smo dosedaj imeli, in ko sem te stvari študiral, v svetovnem merilu je samo 7% razlike v plus moških, ki imajo težave z zasvojenostjo, spolnostjo in s pornografijo, samo 7% je razlike med moškim in ženskim spolom v plus moških, več je moških za 7%, ženske sploh ne iščejo pomoči. Jih ni. In tako gledam, tudi po svetu tega ni. Zdaj, tu je več vprašanj, pa se niti ne bom tukaj zdaj loteval, zakaj gospe ženske ne iščejo rešitve, odgovorov na to zasvojenost, moški pa kar, in teh je vedno več. Tako da mi zdaj že razmišljamo, da bomo poleg že obstoječih skupin, ki so v Sloveniji, še mi eno svojo oblikovali, ker imamo kar veliko število. In vsi zasvojeni s pornografijo jasno in glasno povedo, da se te zadeve, ki se danes dogajajo, globoko, globoko škodljive za naše otroke, ta dostopnost, oni, ki so šli skozi to zdravljenje, sami povedo in opozarjajo, da je to nesprejemljivo. Kje so zdaj ti strokovnjaki ali pa tisti, ki ustvarjajo pornografske vsebine, da bi prisluhnili tudi žrtvam teh njihovih vsebin, ki grejo skozi leta zdravljenja, ko iz lastnih izkušenj opisujejo, kaj se jim je dogajalo. Seveda ti zasvojeni v glavnem nimajo urejene spolnosti. A ne? Začne se po vrtcu. In tu smo starši popolnoma ponoreli, da svojega otroka želimo videti kot odraslo deklico z mini krilcem, z nohtki, z make-upom in ne vem, če jim vse. Čas bo še za to. Otrok mora svoj obraz, svoje roke v naravni obliki sprejeti, sprocesirati, kasneje pa lahko v najstništvu temu telesu nekaj dodaja na zdrav način. Ja. Vkolikor pa mi to umetno otroka silimo v to, bo ta otrok dejansko svojo naravno podobo lahko zanikal, se z njo ne bo mogel spoprijeti, in potem imamo dekleta, ki se že kot mladoletne, a ne, podajo na pot lepotnih operacij, ne vem česa vse. A ne. Ja. Miha Kramni, veliko tem sva odprla, veliko modrih stvari ste povedali. Jaz upam, da bo... vem, če so modre. Uporabne, prav gotovo. Mogoče uporabne, ker jaz vedno znova učim od teh naših pacijentov. Jaz bi tako želel, in to je moj cilj, priti do modrosti. Mal mi je uspelo do ponižnosti priti, še ne čist, ampak daleč sem pa še od modrosti. No, ampak recimo, da ste na dobri poti, ker ste rekli, da je človek božja podoba in otrok je pa sveta stvarane. In če bomo odnesli samo to od tega pogovora, da je treba vseeno z premislekom, z razumom in v dobri veri, da delamo nekaj dobrega, tudi ko otroku vzamemo aparature, če bomo samo to odnesli, bo že to več kot nič. Ja, da veste, zdaj imam ravno enega zanimivega mladostnika. Ne. On je skozi zadovoljen. On je čist skozi zadovoljen. Ampak to je ravna linija zadovoljstva. Seveda, ta ravna linija zadovoljstva je zelo nevarna. Ni v redu. To je, ker so obdobja, ko je človek žalosten, ko mora jokati, ko se mora z jezo soočiti, ampak on je stalno skozi zadovoljen. Kako pa to je prišel k vam, če je stalno zadovoljen? Starši niso zadovoljni. Starši niso zadovoljni. Njegovo zadovoljstvo temelji na nepravilni uporabi nove tehnologije, na raznih teh vsebinah. V glavnem, tukaj se mi zdi izredno pomembno in to staršem želim tudi predočiti. Mi ne bomo delali na prepovedi, omejitvi uporabe nove tehnologije, ker bomo tega mladostnika zgubili. Delali bomo na aktivnostih, da ob tej uporabi bo moral, in to bomo ustrajali, si vzeti čas za druge aktivnosti v primeru, da pa tu ne bo sodelujoč, ne, pa sledi pa zdravljenje. Zdaj v Sloveniji imamo za otroke na rakitni digitalni detoks, v Idriji pa za odrasle.
Če še to ne bo pomagalo, so pa potem bolj temeljita zdravljenja potem tudi v tujini. Ampak kaj želim, da ne bojo poslušalci narobe razumeli. Ni fokus v prepovedi omejevanju nove tehnologije, ker brez nje ne bo šlo, ampak v usposabljanju za uporabo nove tehnologije in v drugih aktivnostih. To počnemo v naši terapiji. Ja, najlepša hvala bom rekla zdaj za ta pogovor in vam želim srečno pot na Primorsko. A pa še kdaj, glejte, se ste prijetna sogovornica. Z veseljem, tudi vi. Hvala, srečno. Srečno. Za življenje. Za življenje.